No, tokrat se nahajamo v Kopru, natančneje v bližini središča Kopra. In tukaj pred vami je zanimiv objekt. No, zanimiv morda za tiste, ki ne vedo natančno, kaj je v njem. Imenuje se Koprska vrata. In seveda, to je objekt, v katerem je veliko prostorov za poslovne namene in seveda stanovanja. Pričemer pa je v bistvu problem ta, da so ta Koprska vrata seveda propadli projekt enega od gradbincev in seveda so sedaj ta stanovanja oziroma ta objekt v lasti slabe banke. In kaj se dogaja? Praktično nič. Stanovanja razpadajo in seveda ljudje, ki nimajo stanovanja, pa lahko mirno opazujejo razpad našega zanimivega projekta, ki so ga v bistvu tukaj znameniti gradbeniki zgradili, čeprav se ve, da v bistvu niso imeli za to denarja, bolje rečeno, imeli so denar bank, ki pa so na to pogledali stran. In nazadnje tudi prav, saj je vprašanje, da niso uspele izterjati svojih vlaganj v neprav sposobne poslovneže. Da, to je Slovenija. In tukaj vidite veliko število stanovanj, ki, kot rečeno, razpadajo pred očmi javnosti, a to seveda nikogar ne moti, ne v Kopru, ne v Ljubljani in seveda ne tiste, ki sedijo na Gregorčičevi, kaj šele one, ki sedijo na Šubičevi. Lepo smejte, neprijazno, da vam želim, kjerkoli ste. Zdaj veste, tako izgledajo Koprska vrata, stanovanjsko poslovni objekt, ki razpada v sredini Kopra. Nasvidenje.